Zdravo, smo v naši prvi oddaji Šola za radovedna. Šola za radovedna je kot izbirni predmet, to je ena oddaja, ki poteka v okviru tega predmeta, predmet pa je na osnovni šoli 2. V tej oddaji si bomo pogledali nekaj o Pikinem festivalu in nekaj o Primožu Solhodolčani in otvoritev igral v krogu ter Mislinka mu pa zaključili z taborom, ker ga je imel 8A razred. Srčno pozdravljeni vsi, ki ste danes prišli k nam. Upam si v imenu učencev in pa tudi zaposlenih reči na to prečudovito podružnično šolo v krogu. Malo prej so nam učenci zapeli, da je danes za nas na naši šoli praznični dan in da smo nad vse dobre volje. Pa le zakaj? Zato, ker bomo danes uradno predali svojemu namenu nekaj, za kar smo si že dolgo prizadevali. Nekaj, česar smo si že dolgo želeli. In kaj to je, katere so te želje in kako je prišlo do uresničitev teh naših želja, pa prosim, gospod ravnateljico, da ona pove nekaj več o tem. Spoštovani gostje, učenci, starši, sodelavci in vsi ostali prisotni. Vsem skupaj prav lep jesenski popoldanski pozdrav in veseli me, da smo se zbrali v takem številu. Dan, da predamo svojemu namenu igrala tukaj v krogu, ni bil izbran naključno. Danes je prvi dan tedna otroka, ki letos poteka pod geslom Pojdiva s knjigo v svet, ki spodbuja več knjig, več branja pri otrocih. Je pa ta teden namenjen posebej otrokom in ob tem tednu smo tudi v šoli posebej pozorni do njih. In ena teh pozornosti je zato danes in prav tukaj. Ideja o ureditvi te zelenice je padla že vsaj 2 ali 3 leta nazaj. A večji problem kot ideja je bilo zbrati dovolj finančnih sredstev za uresničitev te ideje. Ker vsi vemo, da časi glede denarja niso nikjer rožnati, in nihče ničesar ne ponuja kar tako, je bil potreben dober akcijski načrt. Akcija ideje je lahko stekla. Učiteljice so predlagale svoje želje, skupaj smo pregledali ponudbe in konec meseca junija smo se s predstavnikom podjetja Mitus iz Ljutomera ogledali prostor in naredili skico želenih igral. Sledila je izvedba postavitve konec meseca avgusta. Tako so igrala, tukaj malce skrita pred očmi, počakala naše osnovno šolce že na prvi šolski dan, torej 1. septembra. Posebej so se jih razveselili popoldan prvošolčki, ki so tobogan ob varstvu starša in učiteljic takoj tudi preizkusili. Mogoče še nekaj besed, preden zaključim, ko ste prihajali. V šolo nam je uspelo od prejšnjega ponedeljka, ko je bil tukaj roditeljski sestanek, registrirati naš novi šolski kombi, na katerega smo tudi posebej ponosni. Polovico sredstev smo uspeli zbrati z lastnimi sredstvi, ostalo nam je obljubila občina. Tako da kar 2 veliki pridobitvi v enem tednu. Ni treba nam biserov ne zlata.
ne spoštujemo, neznano spoznavamo, gradimo skupni svet, nam dano varujemo, drugač ne spoštujemo, neznano spoznavamo, gradimo skupni svet. Mi smo otroci enega sveta, gradimo mostove prijateljstva. Ravnateljico in Živo, da slavnostno prerežeta trak. Zdaj pa prereže. Čakaj, da nam ne so bolje držate. Čakaj, drži, ka bove obe. Evo, bo. Bo, zaploskajte, sve. Uspela. Jale, kupnimi mutmi sve uspela. Tako pa kaj je položaj. Zdaj, ko smo pa zaključili z igrali, pa bi vam rada povedala še nekaj o Pikinem festivalu. 22. septembra smo se z plesno skupino in učiteljico video odpravili na Pikin festival. Imeli smo nastop, ker smo bili izbrani med najboljše skupine Slovenije. Festival je potekal že 22. leto. Tukaj pa je že z nami Mina, ki jo bom vprašala nekaj vprašanj, kako je bilo na festivalu. Mina, kaj misliš, je bilo lepo na festivalu? Meni je bilo zelo všeč, res, ja, ful. So bile priprave na nastop zelo naporne? Ja, bilo je pač naporno. Imeli smo vaje tudi ob 7. zjutraj, vsaki teden, tudi med poukom. A misliš, da je bila učiteljica zadovoljna z nastopom? Ja, sigurno je bila zadovoljna, ker smo se uvrstile pač med najboljše skupine v Sloveniji. Zadnji nastop je pa tudi bil v redu. No, zdaj si pa pogledamo, kako smo mi nastopali. Naslednja plesna točka pa plesna skupina Pike iz osnovne šole 2 Murska Sobota. Naslov je Novi dan, koreografinja Vida Bukvič.
nazaj, ko smo končali s tem prispevkom, pa se lajko gledamo Primoža Solhodolčana, ki je prišel na našo šolo, ki ga je Laura zintervjuvala. Celoten prispevek se pa lajko pogledate na spletni strani Šola za radovedne. Najprej moram reči, da prvič se mi je zgodilo, da sem prišel noter, pa ste ploskali, pa še nič nisem povedal. Vsega hop! Kaj drugač? Vse v redu? Ste veseli, ko je šola odpadla, a ne? Točno, zdaj pa vem, zato ploskate, ker je šola odpadla. Ne, ne, ker, recimo, a ste slišali že kdaj to knjiga? Naj bo tvoja najboljša prijateljica. Fantje, vi imate reč kakaj druge prijateljice, a ne da? Pa kaj si bo s knjigo pomagal? A rečeš, ej knjiga, gremo na pico. Ali knjiga, gremo v kino. Se boš fajn stisnila k men tam. Ne, ne, pa, ampak dobro. To prijateljica pa knjiga, to bi še mogoče šlo. Ampak enkrat, ampak to je bilo že predavnimi časi, sem nastopil, predavnimi časi. Takrat, ko so še dinozauri letali tu okrog. Pa Rimljani so se vozili, klom, klom. To je bilo predavnimi časi, sem nastopil v enem domu in tam je bila velika, rdeča, žametna zavesa, črke iz stiropora velike. Knjiga, naj bo tvoja največja ljubezen. Ok, prijateljica, ampak ljubezen, kak pa to gre skup? Predstavljate si, knjiga pa ljubezen. Se pravi, prideš v knjižnico. Pa nič te ne zanima. Komu gledaš, tek da zbežiš malo od učiteljic bek. Komu gledaš in potem jo zagledaš. Pa ne knjižničarko. In potem jo zagledaš na polici, vzameš jo v roke. O, ti moja ljubezen! Pa to zgleda. No ja, čeprav, verjamem pa tudi, da je kjer od fanto žal že s knjigo spati tudi že. Še noben? Še noben ni šel s knjigo v postlo? Ti si šel že? Kak ti je ime? Kako? Matic. Teda vete, zdaj Matic je že šel s knjigo v postlo. Pa pa pride Matici zjutraj. Čaki malo. Potem pa pride Matici zjutraj v šolo. Fantje! Včera sem pa imel eno dobro v postli. Ful se je stiskala k meni. A vam jo posodim za jutri. Obljubim, da sem lepo obnašal. Obljubim. Ali pa tudi ne. Ne, ker jaz...
Mene, veste, kaj je problem? Pri meni je ta problem, da jaz imam, kako bi rekel, prepočasno glavo pa prehiter jezik. Ja, to, meni so vedno rekli, Primož, preden zaženeš jezik, vklopi možgane. Samo, jaz to ne morem, ker to noter je en tak stari procesor, to je en tak stari računalnik noter že, stari procesor, hard disk, čist, oni, 286, čist zafiljan, polno virusov, in pa pač jezik sam laufa. To nisem jaz kriv, to, ampak bom se lepo obnašal. No, gledam, je, obstaja pa ena knjižica, taka mala knjižica, z naslovom Misli o knjigi. In tam noter genialci, pametne buče, intelektualci, pišejo, kaj je to knjiga. Recimo, eden je zapisal, vsak popisan list še ni knjiga. Suda ni. Je lahko spored za televizijo. Pa, recimo, nekdo je napisal, najboljša je tista knjiga, k kateri se vračamo. To je tudi spored za televizijo. No, eden je pa rekel, nobena knjiga ni tako slaba, da ne bi čemu koristila. Se nam lahko predstavite? Moje ime je Primož, kličejo me pa še Piki, Piži, Penzl, Suhi. Suhi so me včasih klicali. Drugač pa velik sem 186 cm, težek sem pred malcem malo manj, pa malce malo več, številka noge 45, več pa ni treba vedeti. Nam lahko predstavite nekaj vaših uspešnic? Moja največja uspešnica je, ko doma naredim zelo dober golaž za kosilo. Kaj pa knjiga? Od knjig imam pa najrajši kuharske knjige, pa jedilne liste v kitajski restauraciji. Kaj pa vaša dela? Moja dela so pa drugač, jaz rad delam torte, zelo rad delam salame, pa pečen kruh. S čim se še ukvarjate? Drugač imam pa, moja najljubši šport je napad na hladilnik. Res. In zatega, ker imam, to je moj najljubši šport, napad na hladilnik, moram pa še drugih športa še pol več delati, se ukvarjati z drugimi športi, plavanje, kolo, košarka, nogomet, te stvari. Lahko poveste nekaj o vaših delih, knjigah? To si me hotela vprašati, oprosti. Jaz zelo rad pišem in sem zelo vesel, da lahko pišem take knjige, ki jih mladi bralci zelo radi berejo. Vedno sem pa najbolj ponosen na prvo knjigo, pa na ta zadnjo knjigo. Prva knjiga je bila Košarkar naj bo, ta zadnja pa Hud planet in sem zelo vesel, da bo v naslednjem letu jih še več. Lahko izpostavite kakšno knjigo, ki ni tako znano, pa bi jo radi, da bi jo drugi brali? No, moje knjige zelo radi berejo, recimo najmlajši berejo zbirko Peter Nos, malo starejši berejo zbirko Pozor pravljice, tu so noter tele knjige Ribo na glavo pa spad, Stara muha, Dobra juha, Pica je kraljica, Milo strašilo, Tikanta požrešna in še Hud planet, tata nova, ko sem prej povedal. Malo starejši potem berejo Živalske novice, ena, tri dele, potem še malo starejši Maksa pa Sanjo in seveda na vrhu je pa še vedno zbirka Košarkar naj bo, trilogija, kjer so knjige Košarkar naj bo, Kolesar naj bo in Ranta vrača udarec. Kdo pa je vaš vzornik? No, recimo jaz sem zelo rad bral stripo, še danes rad berem stripe Asterixa, Srečnega Luko, Talični Tom, Lucky Luke, Gaston z Gaga, Calvina, Garfielda, tako da recimo stripi so moja stvar, ampak so pa je pa veliko knjig in mislim, da je najbolje, da greste v knjižnico
In knjižničarka, prijazna knjižničarka vam bo zelo znala svetovati, katere knjige so tiste ta prave za vas in vam jih znala priporočiti. Katere knjige pa naj učenci ne berajo? Tiste, ki jih ne znajo prebrati. Jaz mislim, da vsaka knjiga ima nekaj v sebi in zato je najbolje, da greste v knjižnico in tam si lahko potem poiščete tiste knjige, ki so za vas zelo primerne in boste uživali v branju. Ajdi, odi, odi, ko mora, da še zadnji prispevek napravite. Ja, ko je še zadnji prispevek? No, mislim, ko prejšnjo soboto je na naši šoli potekal, ko je imel tabor, so imeli 8A razred, šoli so pa lekar tudi prespali. Zdaj, bolj podrobno je pa te to videli tudi na prispevke. Smo na osnovni šoli 2 Murska Sobota, kjer danes in jutri poteka tabor. Mi smo 8A. To je projekt, tabor, ki smo ga torej z učenci 8A priredili. In sicer cilj tega projekta je, da učencem dvignemo samopodobo, kajti če sam sebe spoštuješ, potem te spoštujejo tudi drugi. Drugi cilj tega tabora je sprejemanje drugačnosti, da sprejemajo drugačne okrog sebe, predvsem svoje sošolke v prvi vrsti. In potem tretji cilj v letu prostovoljstva, prostovoljstvo. V čem se pa ta tabor razlikuje od drugih? Ja, ta tabor je poseben v tem, da so učenci tukaj soboto in nedeljo, ko ponavadi šola počiva. Poleg tega ni nobenih kuharic tukaj. Hišnik nas sicer pride počasi tu pa tam pogledati. Sami kuhamo, sami smo si pripravili tudi spalnico, sami bomo pospravili vse za sabo. No, poleg tega pa se dogaja veliko zanimivih stvari. Danes recimo smo zjutraj imeli razne delavnice, potem so učenci šli v malo hišo, v Lukačevce, kjer so se srečali z živalmi in jih vodili na sprehod. V tistem času pa so nas obiskali starši in smo z njimi tudi imeli delavnico, tako da različne stvari so se dogajale. No, zvečer imamo improligo. In katera generacija se največ deležuje teh postov? Fant je med 15 in 60 letom. Oraz smo, kaj raz smo, što to uštitel? Ja. Rekel je, da ponavadi se še to ni zgodilo. To je učiteljica Pika. Sama je rekla, da je prostovoljka po srcu. Zakaj ste se pravzaprav odločili za ta naš tabor, da se ga boste udeležili? Navdušilo me je sodelovanje z vami na taboru v Preski, bodi sprememba. Tam sta bili tudi vaši mentorici in takrat se je porodila ideja, da to organiziramo tudi na vaši šoli. In v veselje mi je sodelovati na tem taboru, ker se veliko stvari dogaja, ker premikamo meje, ker se ob tem tudi zabavamo, ker smo ustvarjalni, ker so se pridružili na taboru tudi vaši starši, ki podpirajo ta tabor in bodo z veseljem sodelovali na drugem taboru. In verjamem, da se bo tudi tam skupaj z njimi dogajalo bogato. In predvsem želim, da bo ta tabor prispeval, da bo vsak od vas odnesel domov v svoji malki veliko posebnih daril kot popotnico za življenje, da se bodo spletle med vami tople vizi, in da boste še bolj zaupali sebi in bolj verjeli sebi in tudi drugim okrog sebe. To je zame kot spodbuda, da bomo s tem nagovorili tudi druge šole in druge učitelje, da bodo postali prostovoljci in da bodo kaj naredili za svoje, več za svoje razrede. Imajo nešteto priložnosti za to, mnogi so razredniki, pa tudi če niso, izvajajo različne projekte in če bi vsak od tistih, ki deluje v šolskem polju, enkrat na leto organiziral kaj podobnega, mislim, da bi bilo v naši deželi veliko bolj prijazno živeti.
Je tvoj tabor danes dosegel vsa pričakovanja? Ja. In kako se ti je zdelo? Bilo je zanimivo. Veliko bolj zanimivo, kot sem mislila, da bo. Tjača, si se sama odločila za prostovoljstvo na današnjem tabore? Ja. Pa kako se ti je zdelo? Fejs vreden. Pa ti si se ti sama odločila? Ja. Kaj se ti je pa zdelo najbolje pri prostovoljstvu? Ja, ko pomagaš ljudem, mislim, brez ko bi oni mogli kaj plačati tebi, oziroma, mislim, ko bi ti kaj vračali. Kako se ti je zdelo gnes na tabore? Po vredi. Kaj ti je bilo najlepše? Da smo bili v telovadnici. Kaj točno v telovadnici? Da smo se razpakerali. Pa kako se ti zdi prostovoljstvo, mislim, bi se kako drugače vključil se? Ne. No, do naslednjega meseca pa dio. Bole podrobne posnetke, ki smo jih imeli gnes v daji, pa si lahko pogledate tudi na solazaradovedne.si. Do naslednjega meseca pa dio. Adio.